Morski psi. Danes vam bom predstavil morske pse. Izbral sem jih zato, ker večina ljudi ne ve veliko o njih. Večina se jih celo boji. Jaz pa mislim, da so zelo pomembni za ohranjanje ekosistema. Morski psi so hrustančnice. Skelet hrustančnice je zgrajen iz hrustanca, utrjenega z apnencem. Imajo škržne reže. Hrustančnice nimajo ribjega mehurja, ki je za ostale ribe značilen. Samo morski psi imajo okoli jeter maščevje, da mu pomaga pri plavanju. Večina hrustančnic živi v morju. Na tako življenje so si prilagodile z notranjim ušesom in zunanjim očesom, ki je prilagojeno za gledanje na blizu. Ker živijo v vodi, imajo plavuti, da si z njimi pomagajo pri plavanju. Imajo tudi posebno čutilo, imenuje se pobočnica. To je črta na ribjem boku, s katero riba zaznava tresljaje v vodi. Hrustančnice so večinoma mesojede ribe, prehranjujejo se z nevretenčarji, manjšimi ribami, občasno pa napadajo tudi manjše sesalce. Kljub zelo glasnemu slovesu so le redki morski psi nevarni za človeka. Med njimi je tudi beli morski pes, ki lahko zraste do 12 metrov. Med morskimi psi je tudi največja predstavnica rib. To je orjaški kitovec. Je nenapadalen in leže največja jajca na svetu. V ta jajca bi lahko spravili 150 kokošjih jajc. Morski psi živijo 35 let. Povprečna hitrost je od 5 do 6 km, lahko pa plavajo tudi 50 km na uro. Morski psi si pri iskanju plena pomagajo z več čutili. Zaznavajo tresljaje oziroma vibracije in celo najmanjše sledi krvi ranjenih živali. Z elektroceptorji celo začutijo šibek električni signal, ki ga oddajo vsa živa bitja. V čeljusti morskega psa je več vrst zob. Nekateri morski psi imajo v čeljusti zobe v obliki iglic, da nabadajo ribe. Spet drugi pa imajo močnejše in nazobčene zobe za trganje mesa. Kot britvica ostri zobje pa imajo omejen rok trajanja. Ko se obrabijo, odpadajo. Voh imajo izredno razvit. Saj lahko vohajo 10 milijonkrat razredčene snovi na razdaljo prek 400 metrov. Celo določijo lahko, v katero nosnico je prišel von in se usmerijo proti njemu. Razdalja med nosnicama, ki jo ima pes kladvenica na koncih glave, je lahko več kot meter. S pomočjo posebnih kanalov lahko doseže, da voda z vonjem pride do nosnic in zato je največkrat prvi morski pes pri ladjah, ki odmetavajo ostanke rib. Nekatere vrste morskih psov pa lahko vohajo von po zraku in nato plavajo po površini z nosnicami nad vodo. Oči morskega psa so izredno sposobne, saj lahko vidijo tako na blizu kot na daleč. Beli morski pes pa lahko prilagodi oči tako, da vidi izostreno tudi nad gladino. Morski psi razločujejo barve in si predmete zapolnijo za dolgo časa. V očeh imajo na tisoče večkotnih ploščic. Pokriti v snovjo, ki deluje podobno kot posrebritev zrcala, zato se jim v temi oči svetijo. Pri vrstah morskih psov, ki pa živijo čisto pod gladino, pa imajo k očem povezane še dve vrečici s črnim pigmentom, da ko je svetloba premočna, sprostijo pigment in se odboj zmanjša. Morski psi se razmnožujejo na tri načine.
Prvi je, da samica skoti žive mladiče. Drugi, da se iz jajc izleže v njenem telesu in nato rodi žive mladiče. Tretji pa, da skoti jajca, iz katerih se potem izležejo morski psi. Zanimivosti. Najbolj nevaren morski pes je morski pes kladvenica, ki ima glavo v obliki kladiva. Široka glava ji izvrstno pomaga pri lovu. Najmanjši morski pes je pritlikavi morski pes, ki je dolg le 20 cm, trebuh pa se mu sveti v temi. Najsrhljivejši morski pes je beli morski pes, ki ob napadu obrne svoje oči v glavo, zato da si jih ne poškoduje. Najhitrejši morski pes pa je atlantski mako, ki je sposoben skočiti iz vode visoko, da bi ulovil svoj plen. Morski psi živijo po vseh oceanih na svetu. Arktični morski pes je edini morski pes v arktičnih vodah. Plava pod globino 200 metrov, prehranjuje pa se s tjulnji in ribami. Z dolžino okrog 6 metrov in težo skoraj 2000 kilogramov je beli morski volk največja poznana planirska riba na svetu. So na vrhu prehranjevalne verige, ogroža jih le človek in občasno tudi orke. Živijo v obalnih in odprtih vodah s temperaturo od 12 do 30 stopinj Celzija. Orjaški kitovec je počasi plavajoči morski pes, ki se prehranjuje filtratsko in je danes največja živeča vrsta rib. S povprečno dolžino okoli 10 metrov se lahko kosa z manjšimi vosatimi kiti. Našli pa so tudi že večje orjaške kitovce, ki so bili dolgi 20 metrov in tehtali 34 ton. Značilna je njegova obarvanost z vzorcem svetlih pik in črt na temni podlagi. Morski bik živi v priobalnih vodah, rečnih ustjih tropskih krajev in plitvinah, kjer se prehranjuje z ribami, delfini in drugimi morskimi psi. Čeprav se nekateri ljudje bojijo morskih psov, smo ljudje pravzaprav veliko bolj nevarni za morske pse, kot oni za nas. Milijoni morskih psov končajo v mrežah, ki jih ribiči odvržejo, nekateri ljudje pa jih ubijajo namerno. Številnim vrstam morskih psov grozi, da bodo kmalu izumrle. Morski psi na našem planetu živijo že več milijonov let. Zato bi se morali ljudje naučiti deliti ocean z njimi. Hvala za vašo pozornost in poslušanje. Upam, da ste se veliko naučili o morskih psih.